V tokratni oddaji Doživimo v Pomurju vas vabimo na potep po občini Cankova. Ta leži na skrajnem jugozahodu Goričkega, tik ob avstrijski meji in zajema 8 geografsko zelo raznolikih naselij. To so Cankova, Domajinci, Gerlinci, Gornji Črnci, Koravci, Krašči, Skakavci in Topolovci. Vsako od teh vas vabijo številne naravne, kulturne, zgodovinske in turistične zanimivosti. Predvsem biser je celotna občina, bom rekel, da je neokrnjena narava, kar je po mojem mišljenju v tem trenutku. Upam, da je tudi COVID naredil nekaj slabega, pa tudi nekaj dobrega, ker vidim, da kar ogromno ljudi nepoznanih se v zadnjem času sprehaja in nahaja na območju občine Cankova. Mogoče tudi delnic tega, da je država dala bona in da Slovenci spoznamo tudi malo te naše kraje, ne samo tujino. Jaz sem verjetno prepričan, da mi nimamo nekega luksuznega turizma, imamo pa turizem, kateri je definitivno v tem trenutku in tudi po mojem v prihodnosti eden najbolj zaželen, ker ljudje si želijo mir, ljudje si želijo neokrnjeno naravo, ljudje si želijo tudi mogoče kakšne habitate in zato jim tudi to moramo nuditi. Vem, da marsikaj bi še moralo na področju turizma postoriti, ampak v tej dani situaciji, bom rekel, tudi sem videl, na koliko je bilo vločenih voucherov na območju občine Cankova, sem kar vesel. Mi imamo sicer v tem trenutku tri možnosti, da sadite, to je na Cankovi v Vili Vogler, v Ajde in v Krašči v Ferencovih. In vidim po teh prijavah, ki prihajajo, da je interes. Predvsem sem zadovoljen to, da ne prihajajo samo starejši populacija, ampak raznovrstna in v prihodnje sem prepričan, da sedaj pač delamo še nekaj osnovno infrastrukturo, ki je neobhodno potrebna za občino Cankova in da v prihodnje se lahko posvetimo tudi bistveno bolj nekemu turizmu. Ob vstopu v občino Cankova nas pozdravi vas Skakavci, ki jo prav sredi križišča krasi barvita cerkev Svete Trojice iz leta 1832. Po ogledu te se lahko podate do bližnjega parka, kjer je postavljen spomenik tam rojenega prvega prekmurskega akademskega slikarja Ludvika Vrečiča. Pod vas nato popelje naprej do vasi Cankova, odkoder se razprostira krajinski park Goričko. Baški trg krasi park s panonskim vodnjakom na vzvod, pogled pa pritegne tudi obnovljena cerkev svetega Jožefa iz leta 1737. Imamo v središču vse, kar ljudje neobhodno potrebujejo za življenje. Nenazadnje smo tudi v lanskem letu lepo uredili igrišče za vetno travo, novo atletsko stezo, skratka ljudje lahko pridejo sem, da lahko tudi zrekreirajo. Center vasi tako obdajajo šola, vrtec, vaško-gasilski dom, trgovina, pošta, starodavna vila Vogler in pa občinska zgradba. Tik ob tej je hiša prvega prekmurskega znanstvenika, jezikoslavca, pesnika in prevajalca slovenskega slavstva Avgusta Pavla. Kjer bomo tudi zdaj začeli v naslednjem mesecu rekonstrukcije te hiše, ki bo notri galerija, nameravamo tudi narediti en protokolarni objekt, eno vinsko klet spodaj, kjer bi domačin ponudnikom ponudili, da lahko prodajajo svoje izdelke. In tudi, bom rekel, neposredno v tej naši bližini imamo še ta čuveni stari vrtec, kateri pač mora biti do 31.8.2022 tudi končan. In takrat bomo imeli tam objekte. Zato kot župan imam že eno idejo, da bi v teh prostorih uredili eno trgovino za prodajo domačih izdelkov, ker ne nazadnje imamo kar nekaj ljudi, ki se okvarjajo. Šinkova, Skakovci zelo dobro ima ene zelje, Hrvatovi od krompirja do mesa, skratka, imamo polno nekih ponudnikov. Tik ob meji z Avstrijo in mejni reki Kučnica nas pot pripelje do vasi Korovci. Korovci imamo eno gozdno učno pot, ni glih v najboljšem stanju, tu pa je predvsem zaradi tega, ker še nimamo urejenega lastništva, ker je lastnik pač en avstrijski državljan, ampak ne glede na to, po tej gozdni učni poti v Korovcih lahko ljudje tudi še najdejo kako gobo, lahko vidijo marsikatero, bom rekel, drevo, napisi, ki nekaj tudi označujejo. V mesecu majo pa okoliške koralske travnike krasijo cvetoče narcise, ki so kot simbol občine prikazane tudi na občinskem grbu. Svojo geografsko razgibanostjo, številnimi sadovnjaki in vinogradi pa nas na obisk vabijo tudi Gerlinci. Tam vas z obilico domačih lokalnih izdelkov pričakujejo številni ponudniki. Imamo pa pred sebo, bom rekel, ogromno nekih za raziskovalce,
če hočejo nekaj videti, v Gerlincih imamo zelo dobro meddržavno prehajalno pot skupaj s občino Kljuh, ki se začne res zanimivo v avstrijski strani v občine Kljuh. Nadaljuje se čez cele Gerlince in se spet vračamo nazaj proti mejnem prehodu Fikšice v občino Kljuh. Ta pot je zelo zanimiva, ni pretežka, tako da je primerna za vse starostne kategorije. Medtem se lahko ljudje tudi stavijo tako na kmečkih turiznih oživljajo pušne šalke na avstrijski strani. Pri nas imamo ene kozelinove, imamo tudi oljarno štesl v Gerlincih, tudi zelo dobra je meserija Hanžel v Gerlincih. Skratka, polno nekih stvari je od čebelarstva do tega in ljudje, če hočejo najti to zadevo, jo tudi najdejo. To so še Gornji Črnci, vas v središču katere si lahko odpočijete ob potoku Črnec, in pa Krašči, vas, ki se razprostira na obeh bregovih reke Ledave. Za mene osebno je zelo zanimiva lokacija v Kraščih, kjer ni jezero, ampak je zadrževalnik. Sicer ne zgleda lih najboljše za kopanje, ampak sem prepričan, če pa pride en turist in se vsede v tisto okolje, pa lahko vidi toliko ptic, ko jih malo kje lahko vidi. Lahko vidi od raz do labodov in da tudi še vidimo tam kakšega, ne nazadno kakega polža, kakega črva, kar v tem trenutku dejansko pogrešamo. Res je, da bi morali nekaj stvari še tudi tam urediti. Največji problem v Kraščih imamo, zato da bi pač trebalo jezero očistiti. Jaz se ne predstavljam, da bi to imeli neki množični turizem z nekih hotelske nastanitve, ampak sporedno ribištvo je ne nazadnje tam zelo znana zadeva. Tudi ljudje se lahko tam najdejo še tudi malo igrišče za nogomet. V neposrednji bližini se je tudi turistična kmetija Ferencovi, kjer lahko tudi grejo igrati tenis. Ne pozabimo še na vas domajinci, v kateri se po ogledu kapele Svete Marjete lahko odpravite na domajinski vrh in uživate v čudovitem razgledu. V najmanjši vasi občine Cankova v Topolavcih pa lahko občudujete dobro ohranjeno cimpračo in obiščete picevo domačijo. Vsi, ki hočejo kaj videti, ne nazadnje je tudi to ena točka, ki lahko nadaljujemo pot na Goričko proti Rogaševcem, proti eni Vulkani in proti Gradu. In mi vsi skupaj na tem Goričke bi morali sodelovati na vseh področjih, tako da bi vsi skupaj morali ponujati eno in isto zadevo, to je to dobro počutje vsakega dobrodošlega gosta, ki prije k nam. V občini Cankova je izredno bogato in pestro tudi družabno in kulturno življenje, saj številnimi prireditvami praznujejo in zaznamujejo razne dogodke povezane z ljudskim in kulturnim izročilom. Teh je bilo sicer zaradi epidemije koronavirusa v minulem letu in pol zelo malo. Ampak sem prepričan, da dolgoročno bodo ljudje tak manj, ko se ga zdaj doživeli, ugotovili, da rabijo take male kraje, kot je občina Cankova. Rabijo predvsem to, da se ni treba vedno obleči v kravato, ampak da lahko v športni opremi vidijo marsikaj in se dejansko počutijo dobrodošli. Vsaka vas občine Cankova, pa naj je še tako majhna, ima nek čar, ki čaka, da ga odkrijete. No, jaz mislim, da je najboljša vaba za turiste to, da preveč v kraju ne vejo. Ker če v kraju preveč vejo, pol tega ne iščejo, ne raziskujejo. Zato je moj poziv vsem, ki želijo priti v občino Cankovo, prite, najdli bote toliko, koliko bote sami hodili in sem pripričan, da bote pol to občino z veseljem zapustili. Moj nasveče pa tudi je, če ste v tem obisku na občini Cankovo gotovili kaj dobrega, povejte vsem, če pa kaj slabega, povejte mene.